To pri tebi je najbolj fascinantno, da se po takih intelektualnih piruetah greš pa pol na nek nogomet in to ti počneš že celo življenje z neverjetnostjo. Pa jebale te intelektualne piruete. Mislim, imam veselja klasičnega primitivca, proletarska. Bravo. Nihilizem. Spoštovani in cenjeni Boštjan Videmšek. Pozdravljen. Boš ti živel. Živa. Daj, predn greva k težjim vprašanjem, zakaj gre v življenju? Zato, da imaš mir. Pa zato, da je mir, verjetno. Namenoma delam to cezuro, ker se mi zdi globoka. Zato, da imaš mir, pa zato, da je mir. Vse nimam več kaj dodati ob temo. Ne, se ni kaj dodati. Dal si tako ful dober predložek, moramo tako ne... Ne, oziroma greva še malo... Zdaj sem te že dvakrat sem te srečal v... Gmajni. Ja, v moji zahišni gmajni. In sicer obakrat s kolesom. Kar je za vse tiste, ki te poznajo, predvsem nenavaden podatek. Ne? Pa po mojo niti ne, ker sem bil mulcem kar kolesaril. Sam veš, če narediš tako 3 do 4 tisoč kilometrov tekaških na leto, recimo, ne? Leta in leta in leta, ne? Pa če greš v mes, se pač čez nediagnosticirano celikijo, so sklepi za tri krasne, ne? Ja. Pa vezi, pa tako, in kljub sem v športu, a ne? In je treba malo fah idiotizem, kar res tak vzdržljivostni dolg tek v resnici je, a ne? Treba malo nadgraditi ali pa obogatiti s čem drugim. In odkar sem uvedel še mountain bike, sem nov človek, ne? In kolo, gorsko kolo je postalo moj srečen kraj. Ne moram ti, no, če komu te pa redno lahko povedati, kako uživam na kolesu. Zapizditi. Res. Skor tako, kot v celcu na skijanju. Kaj iščeš v gmajni? Tisto, s čimer smo začela pogovor, ja. Poki mir. Aha, iti od človekov. Ampak ni iti od človekov, pa hkrati tudi srečati človeke, ne? Ne, ja, ampak posameznike. Posameznike. Posameznice in posameznike. Ja. Večkrat o teh mojih, bom rekel, gmajnarskih eskapadah ugotavljam, veš, da gre za eno iskanje ene utopije. Ne? Tako, kadar nisem pozoren na to, kam mi um uide, ne, si tudi domišljam, ne, pa tudi dejanska izkušnja je taka, ljudje, ki jih srečam, če jih srečam, so drugačni kot ljudje v dolini. Ne? Pa ne vem, a je to samo iluzija? To so endorfini, sej veš. Ja. Ne, pač hormonska slika se malce spremeni, malo bolj smo srečni tam zuni, ne. Pa dokazano bi rekel, zemlja, ki malo gnije skupaj s travami in drevjem, spodbuja še bolj srečnostne hormone. Ja, tako včasih, kadar sem polno nadihan in srečujem te redke posameznike in kar čutiš ta nek oblak, neke pozitivne energije, si težko domišljam, da smo to isti ljudje, ki do konca prila porabimo vse resurse tega planeta in ga bomo z vojnami in totalitarci pognali v 3PM zelo kratkem. Aha, to si prihodnik le uporabil, ne sedanik. A sem napako naredil? Ja. Ok, ti me kar popravil. V realnem času, ja. Ja, oziroma ga poganjamo. Ga poganjamo, intenzivno, pospešeno, to je fast forward posnetek. Ne. Najbolj črni scenarij pariškega podnebnega sporazuma iz konca leta 2015 je zdaj v bistvu najbolj optimističen scenarij, če govorijo o podnebnih spremembah. A ne. Stvari se dogajajo tako hitro, da jih ne moramo več zaznavati. Ne. Nedavno sem se družil z izrazito priznanim meteorologom, ki mi je v bistvu povedal eno zelo zanimivo stvar, ne, da v bistvu računalniški modeli ki seveda pač sledijo algoritmu, ustvarjajo algoritem, ne more več predvidevati vremena tako natančno, kot so ga zaradi hitro spremenjajočih se razmer tam zunaj. No. Ne? Skratka, računalniški modeli ne sledijo več realnosti. Tako, no, po drugi strani sicer masike ustvarjajo novo, ne, ampak pri podnebnih spremembah pa ne morejo dovolj hitro slediti in dovolj doumeti to izrazito predvidljivo nepredvidljivost leteh. Ne. Nenormalno hitro se stvari dogajajo, le se pač imamo za sabo, zdaj pač je popolnoma jasno, ne, IPCC, z naskokom najbolj vroče leto v zgodovini merjenja temperatur po nekaterih podatkih v zadnjih 125 tisoč letih. Obenem smo se,
tudi v prostoru, ki se je zdaj odkoli drugače privilegiran, tudi geografsko in podnebno, ne, v tem poletju znašal in tudi jeseni v nekem epicentru podnebnih sprememb. Ne, in v bistvu to tako varno, ta gnusen klišej nove normalnosti v bistvu treba ubetonirati v glavo, ne, da zanašanje na status quo je uničujoča neumnost. Skrajno nevarno. Stvar preteklosti. To pustimo v 90-ih. Ja, ampak res v 90-ih. Ja. Ne, res v 90-ih. Mm-hmm. Ja. Status quo je res slaba šala. Prejšnji teden sem se peljal za nekim kamionom, ki imel v nemščini zadje napisan, če te moti, da sem tukaj, kupuj manj bedarij. In se mi je zdela taka blazno posrečena propaganda. Ne? Zdaj, če jo pogledava v luči teh vremenskih podatkov, ne? A veš, ta transfer odgovornosti pogrešam. Ne? Zakaj nas ne preden preide v potem tudi k vojni, valjda, tvojemu področju? Ne? Zakaj nas te stvari ne ganejo? Zakaj se ne počutimo osebno odgovorni? Michael Mann v svoji knjigi The Climate Wars zelo lepo pove, da človeštvo kot vrsta, ne, ni evolucijsko omreženo za spopad z grožnjami, ki niso tako direktno neposredne, in your face. Ne, recimo, ne vem, če na hitro zdaj ostanem, pa grem s prstom v tvoj uč, boš valjda trzno, nekaj boš odreagiral. Seveda, ja. Itd. Ne. Če stojim na ulici, bom podzavestno odreagiral na tovornjak, ki prihaja z moje leve, ker sem omrežen z to vrstne grožnje, tako kot žval. Ne. Če pa si predstavljam nekaj čez celo čez dve ure, kaj šele čez dve leti, pet let, deset let, pa reagiram pa polnoma drugače. Ne? Se v bistvu vstopim v inšala logiko. Ne? Morda se bo, morda se ne bo zgodilo. Ne? Prepuščam svoj kismet nekomu drugemu, višji, nižji, neobstoječi. Postaneš fatalist. Postaneš fatalist, exactly. Ne? In s tem, ko postaneš... Priložnostni fatalist. Ne samo priložnostni. To je celostni. Če je kaj pragmatično, je fatalizem pragmatičen. Mm-hmm. Ne? To je v bistvu ekstremno racionalno samozaščitno delovanje, ne, ki ima pa izrazito grozljive posledice tukaj in zdaj. Ampak razmišljam, kakšna evolucijska kvaliteta je bila to. Ne? Zakaj je homo sapiens tako poln tega, da bo vsled tega vse zavozil, oziroma sem spet uporabil prihodnik? Ena grda stvar je, ki si jo noben, ki je to velik tabu, zares, recimo nas, ki pišemo o teh stvarih, ne upa povedati na glas, a ne? V krizah, vojnah in podobnih stanjih se rojeva več otrok. Recimo pri določenih večjih sesalcih, a ne, ki nam bi bili lahko preko vrste konkurenčni, se dogaja nasprotno. Ne, ja. Ko je manj resursov, je manj nasledstva. Ne, in se mi zdi, da smo omreženi malce drugače. No, ne, da v bistvu... ustvarjamo naslednike marsikdaj tudi na zalogo, ne hote. Računamo na nje. Morda dobesedno, ja. Računamo na pokradene generacije. Pred industrializacijo kmetijstva, industrializacijo nasploh, a ne pred mehanizacijo, se je marsikdaj otroke ustvarjale kot znotraj družinsko delovno silo. Uh-huh. Ne? Ne vem. Jaz se vedno bojim ustvarjanja potomcev brez resne refleksije. Ne? Zakaj se ti zdi, da bi ustvarjanje... To je blazno zanimiva tema. O tem sem vedno želel s tabo kramljati. Ne? O, ježiš, zakaj, Marija. Zakaj se ti zdi, da bi ustvarjanje potomcev potrebovalo refleksijo? Mislim, a bi sploh imel potomce, če bi pri ustvarjanju potomcev uporabljali to sposobnost refleksije? Ja in ne, ne. Se nam ni v podobni meri ali pa v isti meri dana. Ne. Ja. Ampak ne govorim tukaj o selektivnosti ali pa pravice do starševstva kot nekaj, kar bi bilo potrebno uvesti. Uh-huh. Govorim o temu, da je treba izraziti razmišljati, v kakšen svet in zakaj kogarkoli tukaj in zdaj pošiljamo. Ne. Pa kaj ni imeti potomca, hkrati tudi absolutno optimizem? Mogoče malo pretiran. Ja. Sebični optimizem. Mislim, optimizem v kakršnikoli obliki, a ne? A veš, sej, kako optimizem je laž, je enako laž, a? Zakaj? Hranimo se z upanjem, a? Hranimo se z nečem, kar nas žene naprej. To je v bistvu obsesivno-kompulzivna motnja v neki obliki. Ja. Ne? Ko bi rekel,
racionalno zavedanje našega iracionalnega početja, delovanja serijskega. Ne? Ja. Se to omogoča, to je lahko zelo funkcionalno. Ne? Lahko potrdim, bi rekel, iz vrste osebnih izkušenj ja, to. Ja, ja. Ne? Ampak razlika med refleksom in refleksijo je pismo... Razlika med one night standom pa dolgo ljubeznijo. Ne? Ok, zdaj pustimo to, da je pot v paku tlakovana z dobrimi nameni, ampak lahko pa tudi rečeva, da so recimo vsa dobra dela, ne, ki so bila znotraj, bom rekel, skromne zgodovine človeštva, pa vendarle storjena so bila, je bila njihova platforma neke vrste optimizem. Ne. Naštej mi dve taki deli. Sorry. To je šlo pa v tri krasne, se bojim. Ne, mislim, kaj? Ja, kaj? Ne vem, kaj bi rekel, izum mogoče tiskarskega stroja, ok, to nas bo pogubilo. Dobro, bi lahko... to je bilo pragmatično, olajšalo je določene stvari, ne? Ja. Ampak potem je še bolj razširilo verske tekste. To je res. Izum penicilina. Je bil naključen. Naključen. Kaj, želiš reči, da so zgolj naključja? Ne, samo dobro, slabo, črno-belo, te kategorije so mi tako res brutalno opreproščene. Ne? Uh-huh. Veš, to si tako, optimizem, pesimizem, what the fuck, kaj te besede pomenijo. Ne? Poskušam iz svojega osebnega in posledično tudi, ker ni velike razlike med njim, javnega diskurza te besede umikati. Ne? Zato, kaj bi bilo dobro, kaj bi bilo lahko slabo? Ne? Sej verjetno, obstaja kak univerzalni moralni kompas in od kje bi izveral, če obstaja? Ja, evolucijski je samozaščiten, ne, tribalističen, ki je veliko bolj reptilen kot frontalno korteksni. Ok. Skratka, želiš povedati, da bi bil lahko tudi kanibalizem v določenih okoliščinah znotraj neke kulture, kar seveda so antropologi že zdavni dokazali, smatram kot neko popolnoma... Ultimativno legit. To tako, kanibalizem je pa nekaj, kar to zgražanje nad kanibalizmom pa pač v nujnih situacijah, ko druge izbere ni, ne? Ko poješ pač umrlo truplo sovrste. Ne, se strinjam, beljakovina je beljakovina, tkivo je tkivo. Ne? Ja, ampak, a veš, to zdaj se pogovarja z nekom, ki pač je pri 15-ih odklonil meso in ribe, a ne? Ki mi je bilo že pri 8-ih popolnoma neznosno, to, da so pa... Vse tragedije, ki so se dogajale malim, srednjim in večjim živalim okoli mene, a ne? Ne vem, zakaj je bilo tako. Boštjan, to je dobro dejanje. To, da si ti par 15 letih zavrnil industrijo trpljenja živali na tak način, ja, ampak... če bi skupaj s tabo vsi vstopili skupaj v kolektivno dobro dejanje, ne? Z neko vizijo, a bi temu lahko rekla, da je bil najprej optimizem. Rečeva, ok, svet bo boljši, če vsi jutr nehamo pošiljati, mislim, da enega piščanca na 10 sekund v klavnico in... Sveda, da bi bil boljši, ne? Ampak ja. Se oba tudi vejo, da se to ne bo zgodilo. Zakaj ne? Zato, ker nam je popolnoma samoumevno, da serijsko ubijamo druge vrste in veliko krat tudi lastno. Smo celostno navzven in navznotraj genocidna vrsta. Edina v živalskem svetu. Sem korak nazaj, ne. To, da sem pač odklonil, bi rekel, ubijanje živali, ne, ali pa da se ubijo v mojem imenu, torej sem nehal jesti vse živalsko, ne razumem kot akt dobrega. Mogoče takrat sem ga, ne, da se mi zdi, tako, sem bil tako neko tako notranjo zadovolitev, mogoče etično sem čutil, ne? Ampak to je samo stvar definicije v resnici, ki pa zopet prazna beseda. Ne? Za dobra dejanja ne smeš terjati nadomestila ali pa neke potrditve, tudi če izvira iz tvojih lastnih endorfinov. Ne? Absolutno ne, nikoli. Narediš prav zato, ne? Ker je prav. Ampak, ja, ampak prav je prav je, by your own judgment. Ja. Kdaj je lahko to prav? A veš, kdaj si dovolj mentalno, moralno, celostno opolnomočen, da veš, kaj je prav in kaj ni prav. Ne vem, ti mi povej. Ne vem, ker ne verjamemo svobodno voljo. Ne verjameš v svobodno voljo. Ne, to je produkt biokemično, nevrološko, genetskih procesov, je bemo sunce. Ne verjamemo svobodno voljo. Res ok, ampak ti ne boš zdaj mene požrl tukaj, ne?
Ne, ne bom te požaril, zato ker imam, mi je dana možnost dovolj močnega samomejovanja, da tega ne bom naredil. Sicer nisem lačen, a ne? Ampak so bile tudi situacije v življenju, ko bi rekel, sem vedel, da bi mi prehranjevanje z živalskimi proteini lahko v bistvu rešilo življenje, glede na moje težave, pač, ki sem jih imel zdravstvene. Pa tega nisem storil. Ne. Svojemu velikemu prijatelju Juretu Aleksiču vedno rečem, da so meje moje etike, moje funkcionalnosti. Je enako pragmatizem, a? Ne, če pač... Ja, ja, ja. Ne, ko bom, če bom življenjsko ogrožen, okay, ampak ne, kljub bom jedel vsemu meso. Pa tvoji mogoče. Samonadzorni mehanizmi služijo, a si ti bolj brezobzirno pragmatičen ali manj brezobzirno pragmatičen? A lahko vsaj v tej kategoriji razmišljava na tak način, da ne bom šel čisto zamorjen z tega studija. Ne vem, če si lahko dovolim lastništvo nad lastno zmožnostjo samomejevanja. Ok, tole mi še malo razlož, prosim. Mislim, moj pogled na svet, ja. Neka ta reciva je s klišejem etična struktura, ne, je ista, kot je bila, ko sem bil star 15 let. Popolnoma ista. Ne? Tako, iste krivice me motijo, isti ljudje mi grejo na kurac, ja. Iste stvari rad berem, še huj, isto muziko poslušam. Ne? In v bistvu imam odnos do ključnih, saj po moje neki notrni schemi, ključnih vprašanj sveta, ljudi in živali popolnoma enak. Ne? Muha je enako, krava je enako, slon je enako človek. Ok, ampak hkrati si pa verjetno rad na toplem, ne rad si v miru, ja? Rad imaš rad in verjetno imaš rad, da te imajo drugi radi. A ni to, bom rekel tako, a ni to prisotno v vsakem človeškem bitju? Ne samo človeškem. Ja, verjetno, ampak... To je definicija, ja. Ne vem, psa, kar si zdaj povedal tudi. Ampak, ja, ja, pravzaprav, ja. Ja. Ok, ampak z tega imava že, bom rekel, nek... Z tega lahko organizirava nek nabor univerzalnega prav pa narobe. Ne? A ni narobe, če jaz posegam, bom rekel, v te tvoje aspiracije ali pa celo pravice, lahko rečem. Ne? Absolutno. Ja. Ampak poseganje v pravice tega, da človek ubija, je tudi poseganje v pravice in aspiracije. Ne? A veš, meni se zdi pač, ja, verjamem v svetu življenja, ne? Karkoli že to pomeni. Ja, ne. Pač ne mogoče, razen dobesedno po nesreči, ne bi bil sposoben enega samega življenja odvzeti. Ampak vendarle se dogaja. No, se, ravno mogoče se smo imeli en tak dolg uvod k temu, včasih, o čemer želim govoriti. Včasih sem nekaj komarjev, če citiram izpred 20 plus let Marka Bauerja, zato kako sem kaj rekel dobil, Marko? Je tekla iz njih moja kri. Je kaj bolj tribalističnega. Ne, ampak to je čisti Marko. Seveda. Pogrešam njegove zapise. Silovito. Marko, če ne jo slučajno silovito. Poslušaš, če nisi preuzvišen, ali kako mu rečeva, tudi moj dober prijatelj, nekoč iz bivših časov, daj, oglas se kaj. Generacija potrebuje tvoj glas. Tako. Generacija, ki še vedno ostaja mlada. Ampak daj, o tem bova malo kasneje. Greva še malo k te tvoji vojni. Ja. Ne, ker... Jaz sem tako, a veš, že tako imam občutek, da je svet malo čuden in pol še, a veš, tako rečem shit, ne lega, vidim še, ko se je vrnil v vojno, ne. Se rekel, fuck, pardon, zdaj sem jaz zaklel, evo, to je, čim se začnem s tabo družiti. Nekaj se bo zgodil, ne, vidim še, ki je spet obleku ta svoj neprebojni optične. Njega ni. No, figurativno. Je, malo te figurativno, res. Daj mi povej, kaj v vojni. A veš, zdaj so govorila o tem ultimativnem zlu, oziroma o tej sposobnosti, da človek lahko ubije človeka. Ne? O tem, kar nam vsak dan streamajo vsi možni medijski kanali 24 ur na dan. Kako sploh razumeti vojno? Jaz bi rad to razumel. 5 za 15 minut oklavanca. To je isto. To smo. Ja. Če ti je samoumevno ubijanje nekoga drugega, ki ga imaš za manj vrednega, manjšega, manj vrednega življenja, se to lahko prislikava na vsako, takšno ali drugačno, bitje. Ok. In žitje. A lahko greva potem po drugi poti do tega? Se mogoče vprašal, kako pride do tega? Kako pride do tega, da ti v dveh, bom rekel, na vides
v dveh skupnostih, kjer vlada neko navidezno blagostanje, kjer ljudje buljo televizorje, pijejo pivo in gledajo nogomet, v nekem trenutku se zgodi to, da se neki 20-letni fantje naložijo v neke tanke in odidejo eni proti drugim. Štok časa sem preživel na tribunah, ne, navijaških, ja. Da v bistvu vem, da ne rabiš velik, da se zgodi poziv k množičnemu poboju, ja. Samo na ravni neke drobne, obskurne, fiktivne identitete. Uh-huh. Ne? In to je zopet preslikava z mikro na makro, je, le streljaj oddaljena. Le ne? Streljaj oddaljena. Tako, ja. Ok, ampak tako, vojna, če jo zelo tehnično pogledaš, je en popoln nesmisel, ne? A veš, ti imaš tam neko orožje, ki so ga jaz pa ti plačala, ne, z najnimi davki, ne? Tako je. In potem, a veš, potem midva v to orožje naloživa še svoje otroke ali pa sama sebe, ne, in greva tja na neko pole umret in potem nama bo nek, razumeš, na nekem razpisu fejk izbran, faliran kipar še grd spomenik postavo, ne. Ok. Nekdo ima pa biznis, ne? Vedno. Ampak živijo, predstavlji si zdaj sebe, mene, najno generacijo, pač s nekim comfort life-om in s takimi drugačnimi privilegiji, ki so nam bili danes zgolj zato, ko nismo bili rojeni v Ruandi, da bi leta 94 doživeli genocid, ali pa če približamo, da bi pač bila v bistvu že v poznih najstniških letih mobilizirana v Vojsko Republike Srpske ali pa bi bila, ja, v UČK-ju na Kosovu, a ne? Za las sva, ja, šla. Za las, petle za streljaj. Ne, ampak moram imeti slabo vest, še to te vprašam. Jaz sem že cel življenje slabo vest, ker sem pravzaprav en privilegiran bastard. Ne, vedno sem me usrečal, ne, za dve leti sem ušel JLA, za tri leta sem ušel izkušnji totalne vojne. Jaz zato delam te stvari, a ne? Ja. Krivda je gonilna sila. Stari, brez krivde si zadnjo nič vredno govedo. Krivda je super. Hvala, prijatelj. Hvala tebi. Ne, predstavljaj si, da se ne počutiš krivga. Kaka pizda od človeka si, če se ne počutiš krivga? Res. Krivda je duša, pismo. Ja, ampak nisi vedno privilegiran. Ne? Če si bil porojen, recimo, v 20-ih letih prejšnjega stoletja. Seveda. V Nemčiji kot predstavnik recimo enega srednjega sloja ali pa celo višjega sloja, ne, se pravi relativno privilegiran državljan, si imel pa recimo totalno moralno tveganje, da boš v naslednjih 20-ih letih res naredil hud zločin, ne, ali pa participiral v njem. Tako da mogoče naj jo pa čaka tudi še ta del zgodbe. Seveda, ampak mava če se vrneva, ne bova imela in si ga ne bova smela vzeti in si ga ne bova smela, si ga ne bomo smeli privoščiti alibija, zato ker smo imeli v tem prostoru, kjer smo rasli in odrasli in se začeli stara, doživeli tak presežek zgodovine in toliko lekcij in toliko prehodov analogno-digitalnih, družbeno-politično-ekonomsko transformativnih in smo imeli toliko uvida in ob tem tako enormno količino svobode, gledano proporcionalno preko celega sveta, ne, da alibija za nerazumevanje tistega, kar prihaja, preprosto ne bi mogli imeti. Dobili smo dovolj informacij, da je naša zmožnost, da bi mogla biti naša zmožnost samomejovanja delujoča. Dobili smo dovolj informacij. Dobili smo vse mogoče in vse ključne informacije. Kaj inhibira našo sposobnost samomejevanja? Zdaj, kaj od naštetega ne drži? Se pravi, zdaj, če mi dva gledava v teoriji, ne, pa pogledava recimo naš zahoden, ali pa rečemo temu v navednicah, govorim, demokratični svet, ne, recimo pa rečemo, ok, ne, populus ima nek moralni kompas, pa imamo demokracijo, ne, na drugi strani. Ne. Ja, s tem se ne strinjam, se veš. Ja, pa se se tudi, ne mora se za oba ne strinjati, to ne velja. Česa od naštetega ni, ne? Ali ni demokracije, ali ni kolektivnega moralnega kompasa, ker enega od teh dveh kriterijev ne sme biti ob vsem, kar se nam v tem trenutku dogaja. V tem trenutku imamo, se sam znaš ti znaš te apokalipse super voli najedati, ne? Imamo
en kup vojn, ne, nasilje, vojni bobni ropotajo kot že dolgo, ne, ne. Imamo en kup poskusov uspona tudi totalitarizmov, imamo okoljsko upustošenje, ki vsak dan bolj zobe kaže, ne, in mi ne gledamo gor. Ne. Iluzija kratkega obdobja človekovih pravic in liberalne demokracije, ja, popraske liberalce in krvavel bo fašist, se bliža koncu. Ampak ta iluzija je obstajala izključno samo v comfort zonu. Ne? Marsikje v večjem delu sveta te iluzije preprosto ni bilo, zato ko bi treba pač živeti do naslednjega dne, preživeti, životariti. Ne? Pa to ni delitev na, ne vem, sever in jug, to ni nek krivda belega človeka in to ni postkolonialna avtotrauma v smislu novo-nemškega odnosa do Izraela, recimo. Ne? Ampak je v bistvu čisto zgodovinsko in, ko bi rekel, geografsko dejstvo. Najbolj privilegirani se bomo počutili vsaj najbolj nategnjene, ne? Vsaj neki pravice pa je na tem svetu. Ne? Ker tistim, ki niso, ne, tisti, ki to statistično razliko v svetu razlik predstavljajo, ne, tistim se življenje ni oziroma ne bo toliko spremenilo, kot se je oziroma se bo nam. Ne? A hočeš reči, da ko se imaš ful dobro, pa dobiš pol leta čuze, je to večji natek, če si 20 let v samici? Grozljiv idiot sem, ja, prav to sem ti prav kar povedal. Hvala, ker si mi lepo vrnil in bom o tem izdatno razmislil. Ne, ni isto. Ni isto. In hierarhija nikoli, in bolečina nikoli ne bi smela imeti hierarhije, ampak to je jeben oksimoron, ne? Ja. Zato, ko dejansko se bolečine razlikujejo drugo druge. Česa potem ni, ne? Deva reč, bobo, pa ni moralnega kompasa kolektiva ali ni demokracije, ne? Ker če bilo eno ali pa drugo, ne? Se to, kar se dogaja, ne bi smelo dogajati. Jaz mislim, da je najin diskurs pretirano družboslovan. Ne? Ja? Vse okay, sva oba, pač radikalna družboslovca. Jaz mislim, da je nujno za razumevanje... Antropologija, biologija ali kaj? Antropologija je v bistvu vse, se veš. Okay, karkol delamo v resnici antropologija. Karkol mislimo v resnici antropologija. Ne potrebujemo bistveno več genetike, biokemije, nevrologije pri teh stvarih, da razumemo, kaj se nam dogaja, zakaj in kako tudi, ne vem, pač v vojnem dnevniku poskušamo tem opisati, ne, zakaj sprejemamo določene odločitve, ne, kakšne odločitve ti sprejemaš, ko, ne vem, se imaš dober, ko je lušten, ne, in kakšne, ko v bistvu je tvoje življenje in življenje tvojih najbližjih / tribalistični vzgibi okay. se sprožijo, kako takrat odreagiraš. A sistemsko se ne da odgovoriti na to, ne? To me zanima, ker če pogledaš, to ljudje vas čas počnemo. Recimo primer, imaš ti industrijsko revolucijo, ne? In takrat v njenem samem počelu, ne? Kaj James Watt rekel, o fuck, le parni stroj, ne, konje ne bomo rabili in tako naprej. On ni vedel, kaj se bo zgodilo, ampak je pa začela spreminjati svet, ne? In potem se je pojavil en cel kup odgovorov. Najprej so rekli, da mu poskusati to obvladati z nekim imperializmom, pa bomo imeli monopol nad resursi, pa nad vsem, pa bla, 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 pa je bil čas imperijo. Pa je bila prva svetovna vojna, pa so pol uleteli drugi izmi, pa so rekli, da mu zdaj to z nacizmom zrihtati, ne? Oziroma da mu s komunizmom na oni strani zrihtati. Ne? Pa je potem prevladal ta kapitalizem, ki je vodil potem v liberalne demokracije, pa v to povest, ki se končuje, ne? Nekako veš, s predpodobnimi izzivi in verjetno poskusi sistemskega urejanja naše narave, ne, naše biokemije, smo verjetno tudi zdaj. Ne. Tako je. Ne? In greva nekaj tisočletij nazaj in se greva k jedru svetih knjig, ja, in tekstov v različnih paralelno se, pa ne nujno, niti ne nujno, paralelno razvijajočih se človeških civilizacijah, ne, vse bazirajo na storytellingu, na pripovedovanju zgodb, torej ja, večkrat ali pa večinoma fiktivnih. Ne? Naša jedrna identiteta je izmišljija. Ne? Izmišljija. Vedno je bila potreba po razlagi, ne? Vedno je bila potreba po eskapizmu, ne? In leta 3611 pred našim štetjem ali danes neke velike razlike v tem ni. Ne? Vedno iščemo razloge tam zunaj, zato ko nismo dovolj opremljeni, da bi sami razumeli naše notrne procese. Ne? Ja. In seveda je to zmožno od zgora na zdol vedno znova regulirati, nadzirati, upravljati, a ne? Ja. Bodi si preko
teologije, bodi si preko ideologije, bodi si preko ekonomije bodi si preko umetne inteligence. Preko umetne inteligence. No, to je mogoče eno zanimivo vprašanje. Recimo umetna inteligenca, ki zdaj menda s kvadratom raste v svoji zmogljivosti. Ne? Zdaj, če sva spet optimistična, ne? Lahko rečemo, da bi... Bodite, kolega. Hvala. Da bi lahko... Ne, zdaj, umetna inteligenca bi dejansko lahko dobila eno zelo resno in poglobljeno predstavo o tem, ne, kako pa ta biokemični ustroj človeka funkcionira. Ne. Ja. In bi verjetno znala to tudi optimizirati na nek način. Ne. Bi rekla, vi pa delate, a veš, tako, da bi kot neko eksterno bitje, ne, neobremenjeno z, bom rekel, DNK-em, tam od paleolitika pa do sem, ne, čeprav, a bo to bitje neobremenjeno, če se je od nas učilo, ne? To je naš otrok. It's human, ne? Factor, isn't it? Shit. Mislim, factor and actor. Ne? Čak malo, pol ni pomoči. Pa kakšne pomoči? Zakaj bi rekel, ne iščemo odrešitve? Ne, pa, ne odrešitve, ampak fajn bi bilo, da se recimo... Svetu kot takem, a? Ne, da bi bilo tako, kot, a veš, John Lennon. Pisa, imagine, meni se zdi, ne? Edina prava ljubezen, v katero verjamem, je tista, ki je osvobojena... iluzije ideala pa velikih pričakovanj, a ne? Ja. Se mi zdi, da tako tudi osebno mi je lažje tako drugače funkcionirati kjerkoli v najbolj intimnih odnosih ali pa v največji banalni pavšalnosti, ko sem osvobojen pričakovanj in ko drugim puščam, da preprosto so. Ne? Ja. In se mi zdi, da je to veliko lažje kot iskati. A veš, skoraj da formulo za to, kako bi lahko bilo bolje. Jaz mislim, da ta preprosto ne obstaja. Ne? Zato, ker, lej, pač 8,1 milijarde nas je v tem trenutku. Uh-huh. Ne? Ko so se midva rodila, nas je bilo približno pol manj. Demografija ne gre ignorirati. Ne? Ja. Pač resursi se ožajo in da približuje se pač in živimo že v času spopadov za takšne ali drugačne vere. Ne? Ja. In konflikt se samo od sebe jača. Pismo, to so bi rekel, naravni zakoni, proti katerim preprosto ne moreš nič. A ne? Kot družba nismo, dokazano nismo sposobni samo omejevanja. A ne? Vedno, ko je možnost ekspanzije, tudi še velikrat, ko jo ni, pride do te, a ne, in se širimo, pač, ne vem, smo, bi rekel, poskušamo biti zmagovalci evolucije s tem, da nas je vedno več, a ne, ampak mislim, da če se ne motam, smo s pomočjo, bi rekel, človeškega faktorja in aktorja krave spremenili v zmagovalce te evolucije, a ne. Ja, pa pšenico. Koruza vodi. Koruza, pardon, ja, tudi. Seveda, večinoma za hrano goveda. Ok, ampak recimo, lahko rečejo, da so midva narojena v neko ideologijo meritokracije, ne? Ali pa, da so nojo skušali prepričati o to, ne? Abso-fucking-lutno. Da to drži, ne? Smrco razno vsak dan preživeti v osnovni in srednji šoli. Ja, vi ste zdaj v nekem okolju, kjer boste poiskali vsak svoj talent in potem boste odšli v to vašo svetlo prihodnost in tam boste s trudom in delom dosegli neki, čemur bi lahko rekla, da boste živeli boljš, kaj vaši fotr pa mat, ne? Ja, to, recimo, to je bila ena taka, zdaj, če to na kratko zapakiram. Ampak zanj sem neko statistiko bral, da recimo v generaciji baby boomerjev je bilo recimo v ZDA je bila 90% možnost, da se bo to res zgodil. Ne? Aha, ok. Ne, zdaj mislim, da je samo še 50-50. Skratka, od dveh bo eden živel slabš kot svoji starši. Ne? Še to zveni kot wishful thinking. Neko ja. Realna statistika, glede na prihajajoče. Glede na prihajajoče, to v tem trenutku, ne. Včasih se mi zdi totalno krivično reči stavk, ampak v primeru pač neki moje skupine ožjih in širših frendov in znancov se mi zdi, da zelo držijo. Ne? Tako, mi smo imeli možnost, ko bi rekel, nekega automanifestiranja. No? Mnogi od nas smo lahko, ne glede na okoliščine, postavili v lajfu točno to, kar smo želeli. Ja. Ne? Tako, mi dva sva zelo bliz tega, po moje. No? Ja, ampak smo bili bolj skromni. Ker vse je bolj skromno. Ker poslušal sem nek podcast, ki je... kjer je nek ameriški sociolog, oziroma nizozemski na Berkeleyju poučuje, je rekel, da je današnji state of mind mladine, ne, da se ta... zaradi pritiska vrstnikov, ne, tako spremenil, da
vsi, ki jim ne gre dobro, se počutijo, kot da so v nekem stanju, kako že on reče, začasno. Jaz sem samo temporarily ashamed millionaire. Kao, ne, torej začasno osramočen milionar, ne. Prehodna faza. Prehodna faza. Velikega triumfa. Velikega triumfa. Oh, fuck. Že se mi zdi, da tega bremena najina generacija ni imela, ne. Ker jaz... Ništa. Zdaj bo pa res zvenila kot stara fotra, ampak sej prav. Ne? Pa sej to sva, kva. To sva. Ma nisva, ne. Sva, ja. Nisva. Poglej, kaj je umetni inteligenci uspelo doslej. Samo to, da je John Lennona ekshumirala. Pa Stones imajo nov album, pa Beatli so popevka tedna. Come on. Mido sva mlada, mido še v puberteti nisva. Ampak... Nisem ni sjemenka. Če gremo tako zgodi, ja. Mislim, in v Ameriki se bijeta Joe Biden in Donald Trump. Tako je, lepo, ne? Pa da on izgleda zelo, vitalen mladec v tej zgodbi. Zelo ne? Mlada sva. Ne? Najna generacija še pravzaprav ima občutek, da sploh še ni pripuščena k besedi. Tako da je velik privilegij, da lahko tole počneva, kar počneva. Fismo, veš, če bo s časom se tako umetna inteligenca razvijala tudi medicina in če bo lahko imela res prava nova kolena in nove kolke in zamenjeno kri in še marsikaj, se lahko za 136. rojsten dan pomeriva na šentviških gričih. Ja. Se naj bo, Elon Musk naj bo zdownloadal v kolektivni server in tam bova živela večno. Bo tiste bitje imelo možnost samoomejevanja. Če kje sva zdaj mi dostala pravzaprav? Govoriva o čem že? A ja, da je bila najina generacija pravzaprav, da teh pritiskov ni bilo, ne? A veš, jaz sem ravno zadnjič razmišljal, kako sem se počutil, ko sem bil star 18 let, ampak in se spominjam, da nikdar nisem verjel, da bom imel, a veš, tako denar. Tako relativno vse mi je bilo za to, ne? Povsem enako. Zato, ker pritiskov ni bilo, ker nobeden ni imel denarja. A veš, imel si all starke, pa... Ali starke, ker nisem imel denarja. Ali starke, pa tako, ne, sploh ni bila opcija, da bi bila to ideja, ne, da bi nek sovrstnik, ki je kripto obogatel ali pa je svoje talente dal na ogled celemu svetu na neki platformi, ki se reče YouTube, ne, pa mu je ratal. Veš, zdaj se mi zdi, da generacija, ko odrašča v tem času, je ves čas izpostavljena tem enormnim pritiskom, kjer nikoli ni dosti dober. Ne. Sekunde tega v življenju nisem čutil. Tako, da bi se s tem ukvarjal. Ni, ti se čanje. To je še kakšen privilegij je to človek. V bistvu, to je nedolžnost, ne? To je nedolžnost. Ampak to pomeni, da zdaj ta urodja pravzaprav generirajo drugačne ljudi, ne? Ja. Mogoče bojo pa boljši, ne? Zdaj lahko rečeva, da midva pripadava generaciji, ki zajebala vse. A je nujna ta potreba po vrednotenju? Nujna ni, just ampak... different, ne? Okay. Ne vem, tako se mi zdi, da... Drugačni smo. Posledice, tudi, to veš, če bi rekel, ob biokemiji, neurologiji in genetiki, dodaš okoliščine, pač pride do modifikacij, ne nujno mutacij. Ne? Ne vem. Meni je blazno hudo zapuščati analogen svet. Ne? Zdi se mi, da... mi digitalen razen pač bližnic pri mojemu delu ne ponuja čist ničesar, kar me v življenju privlači. Ne? Veš, biti zunaj pa v gibanju, pa ne vem, z ljudmi, ki jih imam rad in z voljmi, ki jih imam rad, mi vse na svetu. Mislim, ne potrebujem čist nič drugega. Čist nič drugega. Ja. Takoj, ko pa sem nekje pod, bi rekel, strahovitimi digitalnimi impulzi, se pa zbujajo stvari v meni, ki jih ne maram. A ne? Ja, seveda se, če greva nazaj k temu, k tej tvoji, bom rekel, rdeči niti te najine debate je pravzaprav gre spet za poigravanje s tvojo možgansko biokemijo. Ne? Exactly. Točno to. Tukaj imaš nek zelo močen in vedno bolj prisoten ekstern dejavnik, ki vpliva na to, kar sva že rekla, da je vir vsega, ne? Kar je antropogenega na tem svetu. V tem trenutku. Se strinjam, popolnoma. To pomeni, da ima nekdo veliko moč v rokah, ne? Vedno bilo tako, to ni nič novega. Mislim, nič novega. Ne, čist nič novega. Ne, bi rekel, katerikoli šaman, katerikoli duhovnik, katerikoli vere, katerikoli ideolog, katerikoli lider, česarkoli že. A ne? Ja. Samo, da je to zdaj v bistvu neka taka
neoprijemljiva sila, ne, ki je razpršena, vse prisotna in udera pač preko vseh por tega, ki smo nevidno, ne, v bistvu deluje kot nekaj ekstremno pandemičnega, ne. In je celostna in je v resnici prvič v zgodovini, to je ta prava globalizacija, ne, seveda na temni strani lete, ne, ker nas uniformira ne glede na naše singularnosti, ne. Ja. Res nas uniformira in uniformiranost je nekaj najhujšega, uniforma vodi v marš, postroj in poboj. Kaj zate resnica? Oziroma, kako ti gledaš na resnico, glede na to, da sva oba na nek način medijska delavca, ne? Kaj bi se želel tako malo krokovinka dotakniti? To je totalno zajebano vprašanje. Ja, se strinjam, sej, prosti, nisem ti ga zdaj tako želel podvaliti, da bojo rekel, olej, kaj vidim, še ni vedel, kaj je resnica. Ne vem, ne znam ti odgovor. Ja. Lahko greva v resnica, profesionalno resnico. Želel sem ti govoriti o tem prizoru, že preden sva začela, sem ti o tem tanko razlagal. Ne? Včeraj je bila, ali predvčerajšnjem je bila v dnevniku objavljena neka fotografija, očitno posneta s dronom, pač bil je tak z ptiče perspektive, posnetek neke kupole ruskega tanka, iz te, bom rekel, dekapitirane kupole so švigal ven ognjeni zubli in spodaj je bil nek tak suhoparen podatek, ki je pa vsem tako bil malo tendenciozen, ker je šel v to smer, pogledajte, kako gre Ukrajincem, pa vsem fajn s tem našim orožjem, ki jim ga dobavljajo, zdaj končno se nekako zoprstavljajo Rusom v tej pa tej ofenzivi, to takole pa takole zgleda, recimo tako, da povzamem zelo na pamet. Kaj sem jaz gledal resnico? Gledal si fetišizacijo militarizma, ne? Ker resnica je, da so bili noter verjetno 4-19 let stari mulci. To predvidevava sicer, ja. Mislim, najverjetneje je bilo tako, ja. Mislim, nekdo je vozil tega hudiča, ne? Ni pa nujno, je lahko, da je bilo pa fejko vse skupaj, ampak... Ne. Mislim, to odpira... neskončno polje za debato. Ne? Ja. Mislim, to je vsekakor, temu se reče vizualni citat. Ne? Uh-huh. Zdaj, kako smo opremljeni, da ga razumemo, je druga stvar. Ne? Ampak to, kako smo opremljeni, da to razumemo, je pa stvar uredniške odgovornosti. Ne? Kako so uredniki, fotourodniki, ki jih seveda v bistvu skoraj ni več, ne? Neprenosno v tujini, upremljeni za izbero fotografij in podobno, seveda gre tudi za pretekstih. A ti lahko povem, zgodbo, ampak ne? To je ful subjektivno. Kako sem jaz razumel to fotografijo? Povej. Jaz sem to fotografijo razumel kot recimo smrt ali pa potencijalno smrt 4 mladih ljudi, ob kjerih naj bi jaz mogel tako mal navijaško ugotoviti Madonna, se to je v resnici pa fajn, ker gre bolj za našo stranko, a veš, tak občutek sem imel in sem se pravzaprav sam vseb malo gnusil, ker je en del mene pa vsem to pomislil. Ne? In skos nosem v glavi eno drugo fotografijo, ki me je pa presunila do gat, to je bil pa en nagrobnik enega ruskega vojaka, ki je bil slučajno na isti dan rojen kot moj sin. Ne? Tako očitno rabiš tako bližnjo čustveno referenco, da te stvari lahko zganejo. Ne? Pač jaz nisem vojne videl nikdar tako odblizu kot ti, ne. To iščem druga orodja, da bi lahko trpel ob tem, a ne. Ampak to je vrhunski vhod v to, da, a veš, v razmislek o vojni, ne. Ja. In na ta način se mi tudi zdi, ne vem, nekako prek svojega dela, pač se to trudim početi. Očitno, seveda, popolnoma neuspešno, kot vsi mi, kar počnemo, ne. Fak je njegov safari v resnici. V bistvu... delati radikalne, hkrati pa najbolj neposredne človeške zgodbe. Ne? In s tem pač zbujati, kolikor je le še te ostalo empatije, a ne? Približati zgodbo vsem nam, zato da ko se s tem, tako kot se to zgodilo pri tebi, poistovetaš, da v bistvu to sproži nek, če že kaj, nek protivojni, protinasilen instinkt v tebi. A ne? Uh-huh. Ampak že to, da se to more zgoditi, kaže, veš, se vrača v tismo, kar so prej govorila, k našemu
naši osnovni celici ergotribalizmu, ne, tudi če je, bi rekel, na mehni točki. Podobno je s podnebnimi spremembami v resnici. Ne. Če ni si tukaj in zdaj totalno ogrožen in če ne moreš narediti transferja neposrednega, ne, potem se na to preprosto ne odzoveš tako, kot bi si morda midva želela ali pa še kdo drug. Ne. In to je treba razumeti. To nikakor ni vredno obsojeno, ker se mi zdi, da preprosto nimamo danih orodij za kaj takega. No? Ne? Veš, sej... Kaj pa družbena odgovornost? Kaj je to družbena odgovornost? Ne vem. Vprašanje, ne? Veš, to so res veliki... Euro 5 dizelski motori. Mislim... Ko se vrneš iz enega velikega indijskega mesta, kar sem se nedavno, pa pač vidiš potem polnilnice za električne avtomobile, ne, ja, čim več, ampak bože mili, ne, a veš, prodajamo si, in to sem, ne vem, pri planu betu tja zdelo in se mi zdi, da pa je bil tako mogoče stvar tudi zaradi tega tako uspešna, pač, ker sem prodajal upanje, se verjel, ne, ja. Da sem si takrat sem absolutno verjel. Če si verjel. Ja, so bili stvari drugačne, ne, a veš, bilo je pred pandemijo in bilo je pred vojno v Ukrajini, ki je naredila, s katero je fosilni imperij vrnil udarec in to strahovito in dobesedno potrojil svoje dobičke, a ne, in v bistvu ubil tako vanje zeleni okay, prehod. Ti si zdaj pokazal na fosilni imperij. Pa ja. Kdo pa regulira fosilni imperij? Nihče. Ja, mislim, to je bilo zdaj retorično vprašanje, ja. Ampak ja, ta tvoj odgovor je popolnoma pravilen pa krati noro napačen. Ne? Kako je mogoče, da v svetu, ob katerem se pretvarjamo, da ga upravlja demokracija, razumeš, da ga mi demokratično so upravljamo, tega ne nadzoruje in ne regulira nihče. Nihče. In z namenom, da ta nihče ostane v tem status quo, katerem je, si moramo mi medijski uslužbenci, razumeš, medijske prostitutke, izmisliti na terabajte zgodb, s katerimi lahko reguliramo to omnipotentnost tega nihče. Pa ni nujno, ne? Tukaj pa imamo izbiro, če imamo dovolj znanja, izkušenj, ja, in... Pa imamo izbiro. Ja, seveda, da imamo izbiro, a ne? Pač delaš po lastni vesti, ne? Vest delaš po lastni vesti. Mislim, po lastni vesti lahko ugotoviš, da tega ne regulira nihče. Ja, ampak vsen pač greš, ne vem, to, kaj pač počnem, a ne, greš na teren in pogledaš, kaj vraga se dogaja. Uh-huh. Zakaj je Total Energies, pač francosko podjetje, a ne, naftno fosilni goriv, v letu 2022 in v letu 2023 bo seveda isto, govorijo po začetku ukrajinske vojne, pa še prej v času tistih energetskih špekulacij v drugi polovici leta 2021, potrojilo svoj dobiček. Zelo preprosto. Greš pogledat, preveraš, kličeš okoli in ugotoviš, da pač to podjetje je v bistvu ob vedno večjem manku ruskega zemljskega plina, bilo tisto, ki je na evropskem trgu nadomestilo pač potrebo po zemljskem plinu z zemljskim plinom pridobljenim s frackingom, z hidravličnim lomljenjem škriljevcev v Združenih državah Amerike. Ja. In so te pač, je to itak bistveno draže kot, ne, in v bistvu je Total to izkoristil za zapolnitev zadev zapolnitve lukne na evropskem tržišču, a ne? Ja. A veš, ob enem... In tisti štirje fanti v tanku so bili samo statisti v tej zgodbi. Zdaj sem bil namenoma plehak, ne? Veš, pač... To potem lahko v bistvu za vsakega vojaka v katerikoli vojni skoraj že praktično rečeva. Ne? A veš, ka to analogijo je mogoče preslikati praktično povsod potem. Mm-hmm. Ja, če so bili naborniki. Ne? Ja. Ja, če so bili tam proti svoji volji. Ok, a lahko razmišljamo o tem, da smo mi ta totalitarizem, ne, v kakršnem razmišljava, da vedno o njem razmišljamo v takem predmodernem modusu. Ne, da je totalitarci nek lokalno-nacionalni udrešenik ponavad nacije z nekimi populističnimi idejami, ki se pospne na oblast s pomočjo neke kvazi demokracije in potem naredi štalo, ki je lahko tudi recimo kontinentalna, ne, ali pa globalna. Ne. A kdaj razmišljam pa, tako zadnji sem pa poslušal tega Elona Muska, ne? In sem rekel, tako,
poglej ga, ne, najbogatejši zemljan, ne, ki pooseblja, bom rekel, nek korporativni konglomerat nekih podjetij in biznisov, ki ima prometa verjetno več, kot je BDP Francije, hkrati želi imeti pa še orodja za, bom rekel, izdelavo javnih mnenj in tako naprej. Zdaj bom se rekel, mogoče pa to nek totalitaren aspekt prihodnosti, mogoče pa nakazuje prihodnost. To je tukaj in zdaj. Vse ne potrebuje. Okay. Ni nakaza že prihodnosti. Že spet sem uporabil prihodnosti. Ne rabiš uradne funkcije za, bi rekel, biti diktator. Ha? Ja. Mislim, ne samo Elon, ne, že prej pač lahko tudi menimo Bezosa, pa še koga, ne, pač ko ima neka korporacija, ki je v bistvu uzurpirala javni interes v resnici, ne, budžet, ki je večji od letnega BDP-ja številnih držav, ne, in v bistvu nima nobenih regulacij, ne, in v bistvu že deluje kot sistem. Ne? Še posebej, če bi rekel, izven regulacij, ki seveda za države veljajo posamične ali pa za skupnosti držav, kot Evropska unija, delujejo na globalnem tržišču. To ni več samo tržišče artiklov, proizvodov, to je tudi tržišče duš, osebnosti in v bistvu tudi neke kolektivne ustvarja tudi novo kolektivno identiteto in ima s tem bistveno več moči kot katerakoli politična ideologija ali pa religija v preteklosti. Ne, v bistvu je ta visoki, ko bi rekel, omni osebni, preko ene osebe, no, korporativizem združuje vso moč ideologiji in religiji v eno samo. In to preko tehnologija. Ne? Tako se mi zdi pred leti, pač večkrat sem zaporočil na Kitajsko, dela določene zgodbe in sem mislim, da leta 2017 tako nekaj napisal, da pač Kitajska je združila vse najboljše in najslabše vseh ideologij iz 20. stoletja. Na to podlago pa se začenja še velika digitalizacija. Ne? Velika, mislim, ta digitalizacija omogoča nevidnim dušnim pasterjem uzurpacijo naše celovite zasebnosti. Ne? In zato ne potrebuješ maš in, bi rekel, prostovoljno darujemo v puščico, ki hodi okoli nas. Ne? In ja, pri tem pa imamo izbiro. Ne? Jo imamo. Ne? Kako jo prakticiramo? Ja, po mojem mi starejši, ne, ki imamo analogno izkušnjo in v bistvu imamo tudi, bi rekel, neke, to, že to seksualno nostalgijo po analognih časih imamo, ne, pač, jo prakticiramo, po mojem, lahko z delnima, ali pa kolikor je mogoče. Z vzdržnostjo itak digitalni je enako samomejevanjem. Digitalni celibat. Tako. Celibat. Bravo, majster. Tako, z digitalnim celibatom. Ja. Ok, ampak to je radikalna drža, ne? Zakaj? Ja, ne vem. Kaj je tu radikalnega? Verjetno od nekega najstnika pričakovati ali pa mu sugerirati digitalni celibat kot, bom rekel, kot obliko poti k sebi ali pa k resnici je verjetno hujško, če mu, je verjetno enako hudo, kot če bi mu rekel, da naj se... Da ne prakticira meceni celibat. Mi starejši, a ne, ker smo ta svet že občutili. Veš, ko imamo ta urodja še na voljo, a ne, dokler ne zakrknijo kot, ne vem, peti prsti, ne? Aha, razumem. Ali repek, ne? Naša analogna trtica. Ne, to imamo na voljo zato, ker smo to imeli, ker smo to znali, ne? Zdaj to tako zveni tako na zadnjaško lahko, ja. Ne? Nekomu, ki je mlajši od 170, ne? Da me je sram, ne? Ampak resno, ne, pač se mi zdi, začela sva gmajno in gremo nazaj v gmajno. Ja. Se te ne bom mučil, ker vem, da greš na fuzbal zdaj, le. Kaj greš? Mislim, to mi je pred tebi je najbolj fascinantno, da se po takih intelektualnih piruetah greš pa pol na nek nogomet in to ti počneš že celo življenje z neverjetnostjo. A jeba, ne, te intelektualne piruete. Mislim, imam veselja klasičnega primitivca, proletarska. Bravo. Ja. Daj mi to poveno, mogoče, lej, za konc še dva taka. Zdaj, govorila sva zdaj o teh nekih pač diktatorjih nove ere, o vsej tej digitalni globalizaciji in tako naprej.
zdaj en tak distopičen pa en utopičen scenarij, recimo midva bova šla v penzijo tam nekje čez 20, v penzijo, ki je ne bo, bova šla čez približno 20 let, ne. Če bo sreča, oziroma še kako manj, ne. Uf, ja. Po aktualni zakonodaji, ampak ne, kakšen bo svet takrat, o čem bova govorila na poslovilni seansi, ne, če bova preživela. Mogoče bova tja svojega digitalnega dvojnika poslala, ki se nama ne bo dal družati. V metaversu. Vsekakor se že vidim takole kakšno palmo, kak je raste, a ne, počas. Ja. V enem tednu bomo imeli in sušo in poplave. To je zdaj distopični scenarij. A ja, distopičnega iščeš? Ne, distopičnega in utopičnega. Ampak možda dati naslov, ne? Pa se si novinar, je BM, ti daš naslov ja, in daš uvod in imaš jedro in imaš zaključek. Nisem bil dovolj pozoren, se upravičujem. Tako. Distopičen. To najraš ne bi na glas povedal. Zato, ker imam OCD, ker pol, a veš, če to na glas povem, lahko mislim, da prikličem nesrečo nad se in nad druge. To ti bo odpuščeno. Hvala. Utopičen? Utopičen. Utopičen je pa podaljševanje počasi razgrajočega se statusa ko skoraj do obnemoglosti najne. To pomeni, da bi rekel, ne bova videla konca sveta. Ne bova videla konca sveta. Tako. Samo, a se veš, v nobenem primeru ga ne bi, tako da, ne? Ne, če sem še kdaj odajal zaključil, o moj bok, ampak... Ja se kaj drugega preostane. Iščemo tisto silo tam zunaj, da. Ja. Spoštovani in cenjeni, Boštjan Videmšek. Hvala. O moj bok. O moj bok. Stari, hvala. Hvala tebi.